Dober večer. V tokratni oddaji se bomo dotaknili gradnje četrte in hkrati najdražje v nizu hidroelektrarn na spodnji Savi, katere financiranje ostaja neznanka. Bili smo na 60-letnici krškega podjetja Kostak, ki je lani ustvaril skoraj $500 000 dobička. V našem izboru pa predstavljamo trebanjsko družinsko podjetje Avtoslak. A najprej v Brežice. S postavitvijo temeljnega kamna v navzočnosti predsednice vlade Alenke Bratušek se je uradno začela gradnja brežiške hidroelektrarne, četrte v spodnjesavski verigi. Vrednost projekta znaša €300 milijonov, kreditirala pa naj bi ga Evropska investicijska banka. Sam energetski objekt je vrednoten na €118 milijonov. Edini v verigi bo stal na levem bregu Save. Ta elektrarna bo nekoliko večje moči od drugih, precej večji bo tudi akumulacijski bazen s prostornino 3,5 milijona kubičnih metrov. Administrativni postopki za to elektrarno so se sicer do pridobitve gradbenega dovoljenja vlekli kar 8 let. Gradbeno dovoljenje smo dobili 13. marca. In takoj po pridobitvi gradbenega dovoljenja so se pričele aktivnosti, v bistvu so se pričela že pripravljalna dela, ki vsebujejo preusmeritev Save in pa izgradnjo gradbene jame. Dela so danes že v polnem teku. Za ta dela so izvajalce poiskali lani. V letošnjem letu pa je pred nami še izbor izvajalca za glavna gradbena dela, to bo nekje v poletnih mesecih. Financiranje energetskega dela objekta naj ne bi bilo ogroženo, pravi Barbič. Finančna konstrukcija je na nek način zaprta. Deloma se bo financiralo iz lastnih sredstev, deloma iz naknadnih vložkov in pa deloma iz kredita, zelo verjetno Evropske investicijske banke ali pa kakšna druga kombinacija. Čestitke vsem, ki so do sedaj sodelovali pri projektu in mislim, da smo lahko res vsi skupaj ponosni, da so ne samo ta hidroelektrarna, ampak nasploh dela na teh objektih v veliki meri rezultat znanja domačih ljudi. In tega se moramo zavedati in biti res ponosni na to. Težava se ta hip kaže pri zagotavljanju denarja za gradnjo akumulacijskega bazena, za kar je zadolžena infra oziroma država. Skupaj naj bi infrastrukturni del brez davka na dodano vrednost stal €135 milijonov. Evropska investicijska banka je ugodila prošnji države za €75 milijonov kredita, vendar se v ministrstvih ne morejo odločiti, kdo je pristojen za podpis posojilne pogodbe. Menda se jo podajajo že 2 meseca. Jaz vseh podrobnosti ne poznam, so pa stvari v teku, tako da ne vidim problemov, da ne bi bile zaključene zelo hitro. Pristojnosti so na kmetijskem ministrstvu, je dejal minister za infrastrukturo Samo Omerzel. Kar se tiče pa infrastrukturnega dela, to je pa dejansko tisto, ki je povezan z bazeni, z nasipi in vse, kar gre zraven pri infrastrukturi za hidroelektrarno. Ta del pa je v pristojnostih Ministrstva za kmetijstvo in okolje in skladov, iz katerih se črpajo sredstva. In jaz mislim, da bo ta vlada uspela sestaviti to zgodbo in tudi ta infrastrukturni del pripeljati do te faze, seveda, da se to zinvestira in sfinancira. Vlada bo preučila vse možnosti za pridobitev denarja, je dejala Bratuškova. Vse možnosti, tudi evropskih sredstev, če bodo obstajali, bomo seveda izkoristili. To so konec koncev nepovratna sredstva za našo državo in kjerkoli se da, jih vedno izkoristimo. Kar se tiče evropskih sredstev iz vseh fondov, ki so na voljo, seveda naredimo vse, da jih počrpamo. Na tem področju, govorim za svoje resorno ministrstvo, smo mi zelo uspešni. Leto 2013 smo imeli rekordno pri črpanju evropskih sredstev in prepričan sem, za vse dobre projekte se bo ta vlada borila, da je tudi ta sredstva počrpana. Slovenija je v Evropski uniji med državami z največjim potencialom za hidroenergijo. Hidropotencial je ključen, s katerim bomo dosegli cilje 2020, torej teh 25% obnovljivih virov, ki jih moramo doseči. In brez hidroelektrarn si tega ne predstavljamo in zato izgradnja hidroelektrarn je pomembna. Pa ne samo ta, tudi Mokrice in potem naprej tudi Srednja Sava. Vendar se postopki za umeščanje energetskih ali drugih objektov v prostor ne smejo vleči 8 let, je poudarila Bratuškova. Naš velik cilj v
naslednjem ali pa letošnjem letu, glede na to, da smo zdaj že kar nekaj časa v letošnjem letu, je predvsem odprava administrativnih ovir in še posebej na področju okolja. Če ne bo sprememb, ne bo naložb, se zavedajo v vladi. In jaz verjamem, da bomo tudi spremembo zakonodaje, mislim, da 2 zakona sta že v državnem zboru, te postopke poenostavili, jih združili, predvsem v smeri, da investitor, ko pride na neko ministrstvo, dobi vsa soglasja delovnega področja tega ministrstva na enem mestu naenkrat, ne da ga pošiljajo od oddelka na oddelek ali pa iz agencije na agencijo. Brežiška elektrarna je zelo pomembna za krajane od Krške vasi do naselij pri Dobovi. V občini bodo na preži, da bo zgrajena vsa infrastruktura, obljubljena v prostorskem načrtu. Posebej nam se gre za to, da bo poplavna varnost, potem namakanje, seveda poleg tega razna infrastruktura, cestna, športno-rekreativna in pa seveda tudi nadomestni habitati, ki so pomembni za naravo dolgoročno. Seveda si pa želimo, da bi ob tem projektom tudi domače gospodarstvo dobilo predvsem priložnost in da bi bilo tudi en dodaten zagon gospodarstva v Sloveniji. Brežičani težko čakajo še gradnjo zadnje elektrarne, ki se bo začela prihodnje leto. Za nas bo nekako končan cel projekt, ko bojo končane Mokrice, še posebej, kajti v Mokricah je en del poplavne varnosti končan in s tem bo tudi, lahko rečem, celo Posavje zaščiteno. Tako da za nas bo konc tega dela na hidroelektrarno, predvsem, ko bojo Mokrice tudi dokončno zgrajene. Molan je prepričan, da se bo kljub zdajšnjim finančnim težavam našel denar za oba projekta. Mogoče se ustvarja vtis Sloveniji, da nam nekdo nekaj daje. Mi tu nič ne dobimo. Gre samo za tisto, kar je nujno narejeno in tudi sami bomo sofinancirali določene stvari, ki so za nas pomembne. Pomembno pa je, da je možnost odprta, da se to zgradi. Direktor hidroelektrarn na Spodnji Savi Bogdan Barbič je na odprtju gradbišča za brežiško elektrarno že povabil na proslavo ob koncu del. Otvoritev naj bi dočakali do 25. septembra leta 2017. Komunalno stavbno podjetje Kosta Krško je s prireditvijo v kulturnem domu proslavilo svoj 60. rojstni dan. Center za socialno delo pa se bo njihov jubilej zapomnil po donaciji 3000 evrov, ki jih je Kostak namenil za otroke v rejniških družinah. Prelomnice v razvoju nekdanje komunalne uprave so leto 1993, ko je prišlo do prve privatizacije Kostaka v skladu s tistimi pogodbami, do leta 2002-2003, dok je se končno ustabilila nova lastniška struktura, v kateri občina Krško ima 43% delež, največji delež. Leto 2005 je bilo pomembno za njihove gradbene reference, saj so prvič delali na energetskem objektu. Do leta 2012, ko damo v pogon sortirno linijo za odpadkov, ki danes smo sposobni za, da rečem tak, nekje do 200 000 prebivalcev pokriti z sortiranjem odpadkov. Komunalno dejavnost so leta 1954 začeli razvijati s 6 zaposlenimi. Danes to upravlja vse skupaj v kompletnem Kostaku 322 ljudi, v skupini 372 ljudi, da smo zdaj, nas je bistveno več in bistveno več lahko naredimo, ker so tudi potrebe naših občanov drugačne, bolj pomembne. Minulo poslovno leto se je na področju gradbeništva zaradi dolge zime začelo z zmanjšanjem prihodkov. Ampak smo uspeli z dobrim delom, boljšimi pogodbami priti od tega, da imamo dobiček dosežen takšen, kot je planirano, malo večji, približno za 85% večji dobiček kot pa leto prej. Za to leto planiramo še večjo rast prometa in višji dobiček iz enostavnega razloga, ker na današnji dan, kar se gradbenih pogodb tiče, imamo že podpisano več, kot smo v celem lanskem letu naredili. Direktor letos pričakuje 35 milijonov evrov realizacije. 70% prihodkov je iz gradbeništva. Večino bodo ustvarili na brežiški hidroelektrarni. Kostak skupaj še z 2 partnera v konzorciju ima pripravljalna dela in to že delamo, in če ste bili danes, ste videli ogromno bagrov, kamionov in tam veliki del Kostak upravlja 1/3. Konec marca so oddali ponudbo še za gradnjo elektrarne. V konzorciju še z ostalimi partnerji skušamo slovensko
gradbeništvo združiti na tem projektu, ker menimo, da je za vse dosti dela in v tem času, da žal so velika podjetja propadla, pomeni, da mi ostali, tudi če bi enem se dalo v Sloveniji vse od enkrat dela, da bi to povzročilo zagušitev njegovih kapacitet in da je boljše, da se mi to skušamo razdeliti in na nek način skupaj nastopiti. Ne bojijo se morebitnih zlorab v takem partnerstvu, pravi Muha. Ta razdelitev je čisto normalna, legalna konzorcijska pogodba, v kateri so razvidni po 100%, kjer skušamo narediti. Reference damo na mizo, konkurenta so nam vsaj 2 ali pa 3, večinoma so to tujci, ampak to je čist klasičen konkurenčni boj. Na področju komunalne dejavnosti ta hip teče regijski projekt hidravlične izboljšave vodovodov. Na področju ravnanja z odpadki pa se želijo čim prej takšne državne regulative, ki bo omogočila energetsko izrabo končnih odpadkov. Kompletna Evropa, vsi to delajo, noben ne uvaža nafto in ne plačuje ali pa plin ali pa ne vem kaj. Tak prebrani odpadki z naše sortirne linije so, trenutno jih izvažamo v Avstrijo, imajo pa energetsko vrednost od 17 do zdaj najnovejše, ko smo naredili 22,000 kJ po kilogramu. Lignit ima le okrog 10,000 kJ energetske vrednosti po kilogramu. Enkrat močnejše gorivo je ta lahka frakcija, katero mi proizvedemo in kateri Avstrijci čisto normalno uporabljajo. Mi jim pa za to plačamo. 80 € po toni. Avstrijci iz te frakcije delajo cement in ga po konkurenčni ceni vozijo v Slovenijo. Je nepotrebno odtekanje denarja iz države, pojasnil Muha. Pohvalil pa je vladno politiko glede zaposlovanja. Mi bomo izkoristili vladne spodbude, iščemo 14 sodelavcev po različnih profilih, en del na ravnanju z odpadki, en del na čist klasičnem komunalnem delu, en del na izgradnji vodovoda. Od teh 14 jih je dejansko 12 novih zaposlitev, a 2 je eno leto preden bojo drugi šli v penzion, ker moramo te mlade ljudi usposobiti, da bojo lahko prevzeli to, ko bojo nam starejši šli v penzijo. Kostak na vseh svojih programih deluje po organizacijsko najvišjih standardih, za kar ima več certifikatov. Ob jubileju pa je prejel tudi priznanje Zbornice komunalnih podjetij Slovenije. Letos mineva 20 let, odkar so se v družinskem podjetju Avtoslak odločili za zastopstvo in prodajo znamke Seat. Kar 2-krat je to trebanjsko podjetje postalo tudi Seatov trgovec leta za Slovenijo. Ob tej priložnosti so v novomeško poslovalnico povabili svoje poslovne partnerje. Zgodba uspešnega družinskega podjetja iz Trebnjega se je začela pred četrt stoletja. Pravi 89. leta je oče začel v domači delavnici. Doma, ne. Potem pa smo 93. leta, konec leta, podpisali pogodbo z uvoznikom Porsche Slovenijo za prodajo in servisiranje vozil Seat. 94. leta smo pa uradno pričeli s prodajo in servisom. To so tisti čisti prvi pričetki Avtoslaka. S tem, da potem 94. leta, konec leta, so nam ponudili pa še Volkswagen. Tako da smo s Volkswagenom pa konec 94. leta štartali isto s prodajo in za servisiranje. Škodo smo pa pričeli 2007, je bilo pa majčkeno kasneje. Imamo pa še v Trebnjem servis Audija, gospodarski program Volkswagen je pa isto sovpadal že z 94. leta z osebnim programom. Za zastopstvo in prodajo avtomobilov španske blagovne znamke so se odločili, ker Je taka dinamična znamka, športna, tako kot smo tudi mi slaki, če lahko tako rečem, energični, športni, dinamični in smo se zelo videli v tej znamki, tako kot so nam ponudili priložnost, da začnemo z njo. Vozila Seat so v bistvu, če začnemo pri najmanjšem, to je ta Mi, se imenuje, potem je Seat Ibiza, ki je tudi v karavanski izvedbi, potem imamo Seat Leona, zdaj trenutno je prišel tudi nov model karavana, čisto v novi izvedbi, Alteo XL, Alhambro, Exeo, tako da je kar zelo širok spekter. V podjetju je zaposlenih približno 50 ljudi, ki so ključ do uspešnega poslovanja in prvi stik s kupci. Zdaj, sama prodaja vozil se je zelo spreminjala skozi obdobje 20 let. Tako, kot je bilo recimo 5 let nazaj, ni isto, kot je danes. Kot je 20 let nazaj, je zelo drugače, kot je danes. Moram pa reči, da naše stranke so zelo zveste, se vračajo nazaj, izjemno so zadovoljne z
samimi vozili, je pa izjemnega pomena tudi dobra poprodaja, se pravi sam servis. Če si zelo dober na servisu, imaš tudi večjo možnost prodajo novega vozila naprej. Se pravi, v Novem mestu imamo servis pooblaščeni za Škodo pa Seata, v Trebnjem pa za Volkswagen, pa gospodarski program Audi in Seat znamko. Za uspešno prodajo avtomobilov španske blagovne znamke so kar dvakrat prejeli laskavi naslov Trgovec leta za Slovenijo. Vsako leto podeljujejo naziv Trgovec leta pri vsaki znamki, tako tudi pri Seatu. In mi smo bili, se pravi, naziv smo dobili Trgovec leta 2006 in lani 2013. Tako da upamo tudi na letošnje leto smo štartali, da bomo Trgovec leta za Seata. Pri podjetju Porsche Slovenija, ki zastopa več blagovnih znamk, ena od teh blagovnih znamk je Seat, zastopa podjetje Autoslak, bom rekla, zelo uspešno vlogo, veliko vlogo, skratka je najboljši trgovec in je bil tudi v bistvu razglašen v letu 2013 kot najboljši trgovec v trgovski mreži Seat. In ja, dejstvo je, da lahko z veseljem, predvsem pa s ponosom spremljamo takšno podjetje, kot je podjetje Autoslak, kajti 20-letna tradicija je omembe vredna in zato ima posebno, bom rekla, pozornost in tudi vrednost v trgovski mreži kot res zanesljiv, lojalen partner. In ne čudi me, da je podjetje uspešno, kajti tiste vrednote, ki jih podjetje zastopa, podjetje dejansko peljejo k rasti in pa k pravemu razvoju. Blagovno znamko sicer odlikuje španski temperament z nemškim pridihom, dodaja Mausarjeva. To je blagovna znamka, ki je zelo priljubljena predvsem pri mlajši populaciji. Ampak tukaj toliko nimamo v mislih mlajša populacija v smislu EMŠO številke, pač pa mlajši po srcu. In tudi, ko delamo raziskave oziroma ko dobivamo podatke, kateri so naši kupci oziroma kdo so naši kupci, v bistvu se zadeve potrjuje od modela do modela, tudi ne samo po starostni strukturi, tudi po spolu in po drugih kriterijih. Tako da, ja, blagovna znamka Seat na slovenskem tržišču zaseda 11. mesto v letošnjem letu z dobrimi 3% tržnega deleža in glede na prihod novih modelov, predvsem v letu 2015 in 2016, pričakujemo tudi bistveni, bom rekla, porast tržnega deleža. In s podjetji, kakršno je podjetje Autoslak, tudi verjamemo, da bomo to relativno hitro dosegli. Segment A0 se temu pravi, to je segment Ibice, pa segment Leon Altea. To je največja prodaja v slovenskem merilu tega segmenta, teh dveh segmentov. Največ povpraševanja je trenutno po modelu Leon pa Ibiza, sta tudi paradna dva konja, ki pri Seatu se največ prodaja, tako da tudi tam imamo veliko na novega Leona ST-ja Caravana, ki je čist frišen model in upamo, da jih bomo seveda veliko prodali. Vsesplošna gospodarska kriza v zadnjih letih se odraža tudi pri njihovem poslovanju. Probamo se boriti, delamo na izjemnem zadovoljstvu strank, ker naš moto je, če je stranka izjemno zadovoljna, se bo vrnila nazaj. Trenutno je pač trg takšen, da je precej zanimivo, povpraševanje je večje kot pač prodaja je bolj v kriznih časih, tako da se borimo, ampak jaz mislim, da če imamo eno bazo dobrih strank, da se še kar da prodati tudi kakšen avto. Predvsem kupca največkrat zanima seveda najprej, da mu je všeč avtodizajn, to je prvo kot prvo, pa da so seveda preverjeni motorji, pa da vejo, da je poraba v redu, pa da je vzdrževanje poceni. To je pač glavno pri kupcih, ker jih zanima, da se odločijo potem za nakup avta. So kar zveste stranke naše, tako da ostajajo, so že stranke v 10 letih, ko sem jaz pri firmi, ko so že kupili po 3 avte, so res redne, tako da zato pa tudi imamo tako prireditev in jih povabimo, da pač jih malo posrkljamo. Njihove avtomobile vozijo tudi znani Slovenci, kot so Sašo Đukić, ter vrhunska športnika Primož Kozmus in Igor Primc. Pokrovitelj slednjega je bil tudi Autoslak. Takrat, ko sem te pomoči največ potreboval, seveda mi je on, mislim, da drugi moj sponzor je bil osebni in v tistem času je bil to wow, da si lahko pač dobil avto na pol zastonj in se pač vozil z njim, kar pa seveda sem jaz za svoje treninge tekmovanje potreboval. Cordobo, potem Toledota, potem Alteo, pa še Ibizo smo mes kupili, tako da 4 avto imamo z te hiše. Španski temperament, nemška mašina, odziven, v redu, majhna poraba, to je najbolj pomembno.
Avtoslak je, lahko rečem, avtohiša, ki je moj prijatelj. Namreč leta 2009 nikoli ne bom pozabil, se mi je zgodila neljuba stvar, ko ti takole zjutraj, ko prideš na parkirišče, ukradejo avtomobil in ugotoviš, da nimaš prevoza, da je izgubljeno vse, kar si imel v avtu. Seveda sem takoj klical Alenko Slak, ki mi je še isti dan ne le ponudila, ampak že uredila čisto nov avto, katerega sem vozil na njihove stroške, na njihov račun skoraj da en mesec, dokler mi ni zavarovalnica odplačala stroškov, ki sem ga imel, oziroma tega denarja, ki sem ga imel zagotovljenega preko kaska. Trenutno vozim Seata Leona, mislim, da mi je pisan na kožo. V bistvu je tudi Alenka Slak rekla, da mi je pisan na kožo in jaz njej kar zaupam, ne. Moram reči, da sem zadovoljen s sodelovanjem tako z avtohišo Slak, kot seveda z vozili Seat. Vozim že nekaj let, tako da moram reči, da so res odlična vozila. Trenutno Alhambro, ampak tudi ostale, torej Altea, Leon, vse te uporabljamo pač izmenično. Nekako se ga navadiš, torej kot je že njihov slogan, to morate sami probati, ne? In ko ga probaš, potem je nekako ti zleze pod kožo in pa seveda od takrat ga vozim. Že 10 let v trebanskem podjetju dela Tomaž Tomažin in ves ta čas se posveča prav španski znamki. Jaz mislim, da so malo drugačni, kot vsi ostali, malo bolj športni, drzni dizajn, mogoče tudi to, pa predvsem najbolj pomembno pa je, da imajo seveda Volkswagenove motorje, pa v bistvu tako, da je avto tako, kot mora biti. Varčnost je tudi pri Seatu zelo pomembna, pač napredujejo. V bistvu lahko se pohvalijo z Ibizo, ekomotiv, ki ima res porabo 3,2 litra na 100 prevoženih kilometrov. Tako da so varčni motorji, v bistvu, tako da ni noben problem, da je pač v redu. Če se je zgodba o trebanskem podjetju začela v domači delavnici, imajo danes dve poslovalnici. Eno v Trebnjem, nad katero bdi Miha Slak, in eno v Novem mestu, ki jo vodi Alenka Slak. Mi imamo tudi prodajo rabljenih vozil, ki je iz leta v leto močnejša, tako da imamo tudi zalogo rabljenih vozil, nekje 60 vozil konstantno. V Novem mestu imamo tudi avtopralnico avtomatsko, urejamo tudi financiranje, zavarovanje, kleparska, ličarske storitve. Trenutno v Trebnjem gradimo nov salon Volkswagen, ker pač se spreminja pri vseh znamkah standard in so zahteve višje. Tako da prioritetno nam je, da se preselimo v nove prostore v Trebnjem. V Novem mestu pa za znamko Škodo in Seat bomo tudi določene stvari mogli spremeniti, kar se tiče na samem objektu. In tu bom rekla, da je tudi dolgoročni cilj, da zadostimo temu standardu. Ključ do njihovega uspeha je sicer tudi ta, da so družinsko podjetje, tako so v delo vpeti prav vsi člani družine. Nadzorni svet in uprava novomeške Krke sta na redni seji oblikovala predlog, da se delničarjem Krke izplača dividenda v višini 2,10 evra bruto na delnico, kar je 30% povečanje v primerjavi z lansko dividendo. Nadzorni svet je na seji z upravo družbe pripravil celoten predlog uporabe bilančnega dobička za leto 2013. Tako bodo delničarji na skupščini 3. julija odločali o predlogu, da se od bilančnega dobička Krke za leto 2013 v višini dobrih 179 milijonov evrov, slabih 69 milijonov porabi za dividende, po 55 milijonov pa za druge rezerve iz dobička in za prenos v naslednje leto. V podjetju Akrapovič, ker nameravajo v drugi polovici leta začeti seliti proizvodnjo v Črnomelj, so na tamkajšnjo občino naslovili vlogo za znižanje komunalnega prispevka za izgradnjo skladiščno-proizvodnega objekta. Obstoječi prostori v Črnomlju, ki bodo v celoti namenjeni proizvodnji, svoje velikostjo namreč ne zadostujejo potrebam in načrtom podjetja. Zato bodo takoj, ko pridobijo ustrezna dovoljenja, začeli graditi nove hale, so zapisali v vlogi. Svetniki pa so soglasno sprejeli sklep, da podjetju Akrapovič za 60% znižajo komunalni prispevek.
Gradbena dela na novih prostorih podružnične enote Škocjanskega vrtca se počasi privešajo k koncu. Potem, ko so lani poskrbeli za rušitvena in zidarska dela ter zamenjavo stavbnega pohištva, so zdaj na vrsti zaključni gradbeni posegi. Sledi še nakup notranje opreme. Vrednost naložbe znaša približno 100.000 evrov. Bučenski malčki bodo prag sodobno urejenih prostorov predvidoma prestopili v začetku novega šolskega leta. 722 prebivalcev Birčne vasi, Stranske vasi in Pogance v novomeški občini čaka na priklop na novo kanalizacijsko omrežje, ki so ga v teh naseljih začeli graditi že leta 2011. Vsa dela, pravijo na občini, naj bi dokončali v aprilu. Naložbo, vredno dobre 3 milijone evrov, delno financira Evropski sklad za regionalni razvoj in sicer v višini 85% upravičenih stroškov. Kot smo izvedeli na občini, čakajo na tehnični pregled in uporabno dovoljenje, potem pa bo možen priklop na kanalizacijo. To je bilo vse v prvi aprilski oddaji. Vabljeni na še nekaj izbranih gospodarskih dogodkov in na vnovično snidenje čez teden dni na istem kanalu ob isti uri. Naše vsebine pa si oglejte tudi na spletni strani www.vaskanal.com. Lahko noč.